Dobrodošli v oddaji Slaba ideja resničnostnem šovu, kjer ideje, ki bi jih morali vsi zadržati zase, najdejo svoj prostor pod soncem. V 238 skoraj identičnih oddajah, ki jih gledajo predvsem nočni varnostniki skladišč, ljudje, ki so doma prehlajeni in ne morejo do daljinca, ter vozniki šleparjev med vožnjo, smo prišli do velikega finala, v katerem nocoj pozdravljam dva super finalista. Z nami je amaterski izumitelj in profesionalni dolžnik, štirikratni prvak v osebnem bankrotu, gospod Herman Bincelj. Živjo. Tu pa je tudi Izidor Ganc, strojni tehnik, književnik, ljubiteljski zdravnik in nič od naštetega. Zdravo, me veseli, da sem tukaj, ker doma so mi zamenjali ključavnico, tak zadaj ne morem. Dobro, Izidor, nismo tu, da bi se pritoževali, ampak da med vašimi slabimi idejami izberemo najslabšo in dobimo zmagovalca edinega šova, kjer ni čisto jasno, ali je glavna nagrada res nagrada ali zgolj narobe poimenovana kazen. Herman, v finale šova Slaba ideja ste se uvrstili serijo izjemno slabih idej. Ja, vem, hvala. Vsi se še spomnimo vaše ideje, nož za lupljenje banan. Ja, super, ne? Mislim, vsak lahko lup banano z roko, ampak nož za lupljenje banan je veliko dražji, počasnejši in manj praktičen način. Na kratko, slaba ideja. Tako. Izidor, vas je v finale pripeljala ideja mini hladilnika, v katerem je prostor za eno samo kocko ledu. Pa kdo bi to kupil? Ja, vem, ljubitelji enega kozarca viskija, lastniki res majhnih barov. Dobro, Izidor, vidim, da ste danes navihani. A naj bo dovolj prijaznosti, čas je za boj na vse ali nič. Gospoda, če sta pripravljena v dobri minuti, boste dala od sebe čim več slabih idej. Izgubi tisti, ki mu jih prej zmanjka. Sta pripravljena? Ne. Nikakor. Odlično. Vajn čas se prične zdaj. Slaba ideja. Talno letalo, letalo za potnike, ki se bojijo višin. Slaba ideja. Električni dežnik, ki dela na sončno energijo. Kar slabo. Herman? Slaba ideja. Pečica, ki se segreje samo do 30 stopinj, skoraj tako varna, kot je neuporabna. Se popolnoma strinjam. Izidor, kako lahko to presežete? Čevlji brez podplatov. Narava nam je dala svoje podplate. Zakaj bi uporabljali tuje? Izjemno slabo, Izidor. Herman, boste odgovorili? Avtodom brez koles. Lastniki avtodomov vedno iščejo idealen kemp. Lastniki avtodoma brez koles uživajo tam, kjer so. Wow, kar neki. Izidor? Pobarvanke za farben blind ljudi. 50 odtenkov nesmisla. Zelo nesmiselno. Herman? Bankovci brez številk, da se ne sekiraš zaradi plače. Izidor? Hrana za podgane. Zakaj bi vam podgane brskale po smeteh? S hrano za podgane bodo vaše smeti nedotaknjene, vaši škodljivci pa bodo imeli zdrave zobe in sijoč kožuh. Stropno ogrevanje, zakaj ne bi tudi zgornji sosed imel nekaj od vašega računa za energijo? Jogi iz marmora. Popolnoma neudoben, popolnoma neuničljiv, idealen za navajanje otrok na spanje brez plenic. Parket iz šmirgel papirja. Edini parket, ki brusi vas in ne vi njega. Gasilni aparat z rastlinskim oljem za ljudi, ki imajo res dobro zavarovalno polico. Nič stranski lepilni traker, se enostranski in dvostranski vedno lepta za prste. Pulover iz papira, če vas ne zebe. Herman? Kvadratna fuzbal žoga se nikoli ne odkotali na cesto. Mobitel brez imenika, da je vsak klic presenečenje. Brez žični kabel za ljudi, ki samo radi vtikajo stvari. Dobro, Izidor, lahko nehate. Vi ste veliki zmagovalec te sezone slabe ideje. Poleg kazni za parkiranje pred našim studijem boste prejeli tudi sup z mikroskopsko luknjo, ki jo je skoraj nemogoče najti, in kredit v švicarskih frankih. Vi, dragi gledalci, pa se prijavite za naslednjo sezono naše oddaje in ne pozabite, morda ravno vaša slaba ideja postane slaba realnost. Se gledamo.